Leiden, Nizozemska. Ura je 9 zvečer. Osebje Eurotransplanta v koordinacijskem centru ureja dokumentacijo o postopkih darovanja, ki so potekali ta dan. Ko prejmejo poročilo o novem darovalcu. Koordinacijski center je povezava med darovalci in prijemniki. Deluje 24 ur na dan, 7 dni v tednu. Darovani organi lahko ostanejo zunaj človeškega telesa le krajši čas. Zato je pri dodeljevanju organov čas pomemben dejavnik. Poročilo se nanaša na darovalca na Madžarskem. Gre za 30-letnega moškega. Več njegovih organov je mogoče uporabiti, da se izboljšajo ali celo rešijo življenja drugih. Srce, pljuča, jetra, trebušna slinavka in ledvici. Za dežurne koordinatorje je to zelena luč, da se lahko lotijo dela za več bolnikov, ki čakajo na organe. Eurotransplant je organizacija za izmenjavo organov in povezuje Nizozemsko, Belgijo, Luksemburg, Nemčijo, Avstrijo, Slovenijo, Hrvaško in Madžarsko. Na tem geografskem območju čaka na organe na tisoče ljudi, včasih že tudi po več let. Za nekatere je čakanje vprašanje življenja in smrti. Edinstveno sodelovanje med državami Eurotransplanta dobesedno rešuje življenja. S tem sodelovanjem se možnost, da se bo pravočasno našel primeren organ, pomembno poveča. Darovalec na Madžarskem ima nekaj organov, ki so na voljo za presaditev. Zdaj je naloga osebja, da opravi vrsto vnaprej določenih postopkov. Najprej preverijo, ali poročilo vsebuje podatke, kot so nenormalne krvne vrednosti, možna prisotnost virusov in predvideni čas odvzema organov. Ko so vsi podatki zbrani, lahko začnejo z iskanjem možnih prejemnikov. Darovani organi se dodelijo bolnikom na čakalnem spisku na osnovi medicinskih in etičnih meril. Na izbiro bolnikov vplivajo tudi nujnost ter pričakovana korist in uspeh presaditve. Za vsak organ, ki je na voljo, izdela računalniški sistem spisek bolnikov, ki bi ga lahko prejeli. Ta spisek je sestavljen na podlagi različnih podatkov, kot so krvna skupina ter višina, starost in teža darovalca in možnih prejemnikov. Izbiro bolnikov in uvrstitev na spisek možnih prejemnikov urejajo stroga pravila nacionalnih organov v državah Eurotransplanta. Na samem vrhu spiska so najnujnejši bolniki. Ta skupina bo imela prednost pri mednarodni izmenjavi primernih darovanih organov. Sledijo vsi bolniki v državi darovalca, za katere je organ primeren. Za njimi so razvrščeni ustrezni prejemniki v drugih državah Eurotransplanta. Ker vsak organ ni primeren za vsakega bolnika, se lahko zgodi, da je bolnik za določen organ na spisku tretji, za naslednji organ, ki bo na voljo, pa se bo uvrstil na primer na 8. mesto. Organe, za katere na območju Eurotransplanta ni prejemnikov, ponudijo partnerskim organizacijam v drugih evropskih državah, da ne bi propadli. Dežurni koordinator poišče primerne prejemnike za darovani organ preprosto s pritiskom na gumb. Za tem gumbom pa so napredni računalniški sistemi, ki so osebju stalno dostopni. Eurotransplant te sisteme samostojno razvija in vzdržuje. Koordinatorji razdelijo med bolnike vse organe hkrati. Pri tem vedno preverijo, ali so med bolniki na spisku tudi taki, ki potrebujejo več organov. Nekaterim bolnikom je, na primer, poleg srca, potrebna tudi nova ledvica. V postopku razdeljevanja organov je pomembno, da se koordinator ne poveže zgolj s transplantacijskim centrom bolnika, ki je prvi na seznamu, ampak tudi s centrom bolnika na drugem mestu.
Če prvi bolnik ponujenega organa ne more sprejeti, se lahko osebje hitro obrne na center naslednjega bolnika, da se izogne izgubljanju dragocenega časa. Koordinatorji predstavljajo vezni člen med darovalcem in prejemnikom. Njihova vloga je ključnega pomena. V ustanovi opravijo 6-mesečno izobraževanje, kasneje se njihovo znanje preverja z vsakoletnimi izpiti. Za strokovno pomoč se lahko vedno obrnejo na zdravnika, ki je v stalni pripravljenosti in ekipi svetuje, kadar je to potrebno. Organi darovalca na Madžarskem bodo oduzeti čez 6 ur. Številnim prejemnikom bodo izboljšali in v nekaterih primerih celo rešili življenja. Osebju erotransplanta je zdaj že jasno, kateremu bolniku bodo najprej ponudili organe in kdo bo drugi na vrsti, skladno s spiskom primernih bolnikov. Koordinator pravkar kliče transplantacijske centre, ki bi lahko organe prejeli. Ich rufe an mit einem primäres Herzangebot für Spender 155. Možne prejemnike za srce, trebušno slinavko in jetra so našli kar na Madžarskem, za pljuča pa v Avstriji. Za ledvici je treba najprej določiti tkivne značilnosti darovalca, preden lahko poiščejo primerne prejemnike. Pri presajanju ledvic je poleg ujemanja krvne skupine zelo pomembno tudi ujemanje drugih tkivnih značilnosti. V ta namen se določijo tkivne značilnosti darovalca. To imenujemo HLA. Pri vseh možnih prejemnikih na čakalnem spisku je bil HLA že določen. Postopek iskanja primernih prejemnikov se lahko izvede šele, ko je znan tudi HLA darovalca. Ob 23. je večerna izmena v koordinacijskem centru predala naloge nočni izmeni. V zgodnih večernih urah sta bolnišnici v Avstriji in na Madžarskem sprejeli ponudbi. Na voljo sta imeli le pol ure časa, da sta se povezali z možnimi prejemniki in presodili, ali lahko organe sprejmejo. Tkivne značilnosti darovalca so bile med tem že določene, tako da je zdaj mogoče poiskati tudi možne prejemnike za obe ledvici. Ta postopek pokaže, da sta glede na tkivno skladnost, čakalno dobo in druga merila, kot prva upravičena do ledvic, en bolnik na Madžarskem in en v Nemčiji. Vendar je to, ali ostane ena ledvica dejansko na Madžarskem, druga pa gre v Nemčijo, odvisno še od tako imenovanega navskrižnega preizkusa. Navskrižni preizkus se opravi tukaj. Vsaka država članica Eurotransplanta ima certificirane laboratorije, kjer poleg tipizacije HLA določajo tudi bolnikova protitelesa. Zdravniki ledvičnih bolnikov, uvrščenih na čakalni spisek, pošiljajo krvne vzorce svojih bolnikov vsake 3 mesece vsem laboratorijem v 8 državah Eurotransplanta. Kadar je na voljo darovana ledvica, lahko v laboratoriju, na območju darovalca, njegove celice neposredno povežejo ali križajo s krvjo možnega prejemnika. To se imenuje navskrižni preizkus. Ta preiskava pokaže, ali ima bolnik proti telesa, ki bodo reagirala proti darovani ledvici. Če reakcija ne nastopi, je navskrižni preizkus negativen in priprave na presaditev lahko stečejo. Med prevozom ledvice v bolnišnico, kjer je bolnik, s ponovnim navskrižnim preizkusom preverijo, ali ni v krvi proti teles, ki bi lahko ledvico zavrnila. Za zadnji, razširjeni navskrižni preizkus odvzamejo bolniku svežo kri. Medtem, ko vsa Evropa spi, je koordinacijski center v polnem pogonu. Ob enih je prispelo poročilo o novem darovalcu, ki ga bodo dežurni koordinatorji pravkar obdelali. Organi darovalca na Madžarskem bodo oduzeti čez približno uro in pol. Kirurg je svojo ekipo z letalom že odpotoval na Madžarsko po pljuča. Nazaj v Avstrijo jih bodo prepeljali s helikopterjem. Ledvica za bolnika v Nemčiji bo potovala z letalom. Zaradi lažjega sporazumevanja je organizacija prevoza organov v rokah osebja bolnišnic, darovalca in prejemnikov.
Eurotransplant pa jih pri tem spremlja in podpira, kadar je potrebno. Organizacijo Eurotransplant je ustanovil nizozemski profesor dr. Jon van Roth leta 1967. Desetletja izkušenj so pripeljala do centra znanja, ki je pomemben za transplantacijsko medicino. Ustanova upravlja obsežno podatkovno zbirko čakalnih spiskov, podatkov o darovalcih organov in medicinske dokumentacije transplantiranih bolnikov. Tako svojim strokovnjakom omogoča, da pripravljajo natančne analize in ugotavljajo trende. S pomočjo izsledkov teh raziskav strokovni odbori nenehno izboljšujejo izide zdravljenja s presaditvijo in pravila dodeljevanja organov. Ko povezujemo strokovno znanje in izkušnje, imamo vedno v mislih en sam poglavitni cilj. Zagotoviti še večjo uspešnost presaditev, da bomo lahko izboljšali kakovost življenja vse večjemu številu bolnikov. Srce, pljuča, jetra, trebušno slinavko in ledvici so darovalcev oduzeli ob dogovorjenem času. Medtem je na vzkrižni preizkus za obe ledvici pokazal ugodne rezultate. Vsi organi so zdaj pripravljeni za prevoz in lahko začnejo novo življenje. Ta primer se bliža koncu. Zaključen bo šele, ko bo osebje Eurotransplanta obveščeno o opravljenih presaditvah. Vendar bodo tudi kasneje spremljali stanje prejemnikov in delovanje presajenih organov. Danes je bilo rešenih več bolnikov na Madžarskem, v Avstriji in Nemčiji. Prav to je najbolj pomemben cilj Eurotransplanta. Reševanje ali zagotavljanje boljše kakovosti življenja bolnikov, ki so včasih čakali na organe tudi po več let. Vendar imajo dežurni koordinatorji le malo časa, da se veselijo uspeha. Zaposleni so z razdeljevanjem organov darovalca na Nizozemskem. In ko se zdani, se na ekranu že prikaže poročilo o novem darovalcu. Eurotransplant. Sodelovanje rešuje življenja.